Jaz sem Gregor Sikošek in to je moja zgodba. V zadnjem pregledu pri zdravniku je bilo pač so bile res dobre novice, no. Rekel, da pač da sem dejansko 2 meseca pred tem, kar je on mislil, da bom. Vsaka poškodba je težka, ta pa pač pravi, da je ena izmed težjih v nogometu, da se vrneš. Res nisem bil v nekem dobrem stanju v glavi, ampak na koncu, kako se je izteklo, če je bila samo poškodba, niti ne bilo tako hudo. Potem to, te zapleti, ko so bili, to je bilo še 10-krat hujiš. Ampak, to ko sem rekel, hvala Bogu, zdaj je to mim. In nekako skušam pozaviti sam, pač verjam, da konč življenja, da bo to z mano, no, da bo to spremljeno. Ja, imel sem dejansko 7 operacij, me se zdi. Prvo tisto glavno, potem 4 spiranja. Pol še eno, da so mi to ves ven vzeli. In pa še eno na novo. Tak da. To je v obdobju, se pravi, prvih teh 6, koliko je bilo, ne vem, mesec pa pol, recimo 2. Potem naslednja je bila pa čez, spravo to je bilo sredina aprila, ta operacija je bila pa konc avgusta. Tako da, v kratkem obdobju veliko operacij, veliko stresa za telo, za glavo, pač tudi, kar se tiče koncentracije, pa fokusa, pa spomina, sem tudi rabil nekaj časa, da sem prišel k sebi. Sem se pogovarjal tudi z drugimi, ki so imeli podobno zgodbo in so mi povedali pač, da isto. Imajo težave pri tem, no. Ampak imam občutek, da se stanje zboljšuje in da pač počas prihajam k sebi, no. Ja, se pravi, poškodoval sem se nekaj konc februarja. Operacija križne pa šivanje meniskusa je bilo 1. marca. In pač, ne vem, po 2 dneh sem šel domov iz bolnice, vse je bilo normalno. Niti me več ni nekaj bolelo. Pol pa, ne vem, 8. dan je začelo tako, kot da je bila noga bolj trda, pa začelo zatekati. Nisem se dobro počutil, tako nič nisem mogel jesti. Vročine se sicer nisem meril takrat, ampak tako čutil sem, da nisem pravi. In sem šel še takrat v klub na terapijo. So mi nekaj delali, sem mislil, da je od tizga, ne? Da je to pač neka reakcija na, ne vem, pač isto terapijo. In pol naslednji dan je bilo še slabš in jaz kličem v klub, pa povem pač, da se ne počutim dobro, ne? In oni rečejo kao, ne, sigurno ni nič narobe, kao, tle imamo neko gripo, razhaja, da je to verjetno to, ne? Ampak sreč, pač so tudi zdravnika potem iz kluba poklicali in pač doktor rekel, ne prijel na pregled. In pač mi je tam, ne vem, kak se reče, kot je sprazne koleno. In so dali potist na testiranje in so pač videli, da imam infekcijo, ne, da imam bakterijo. Po pa se pravi, mislim, da bilo to 9. marc, da sem šel nazaj v bolnico. Pa so mi prvo rekli, da bom tam 2 dni. Jaz sem pač mislil, da je to nekaj manj, nekaj, ne vem, nič posebnega. Tam bom dobil neko zdravilo in to je to. In pol pa že pač, tako ko se malo s sestram pogovarjaš pa to, pač so rekli, da minimalno si 2 tedna not, če dobiš ta antibiotik, ne, ker moraš ga v žilo dobiti. Sem rekel, okej, ajde, 2 tedna bom zdržal, ne. In pol po 2 tednih pač še kar ni bilo boljš. Vmes sem imel ta spiranja kolena, v katerih je bilo malo boljš, ampak čez par dni je šlo spet stanje na slabš. Vmes pa konstantna vročina, pač nič nisem mogel jesti. Dejansko sem bil skozi na posli. Nisem niti imel volje, niti želje, niti nič, da grem bilo kam ven iz tiste sobe. In tako je bilo pol, ne vem, mesec pa pol recimo. Ne sem imel ta aspirina, tako kot sem rekel, 4-krat in pač stanje šlo gor dol, nikoli pa ni bilo dobro, ne. In potem sem se pač odločil, da mi bo to ves dal ven in smo upali na najboljši.
Ja, pa v tem, glih v tem časovnem obdobju na koncu, ko več nisem vedel, kaj ne, sem se tudi obrnil na enega bioenergetika, pol na neke meditacije, pač vse sem probal kar, ker sem bil res, pač jaz sem mislil, da bom zgubil nogo, da je to, ne. In pol so mi tudi neke nove tablete dali in k sreči, šlo stanje na boljšem, pol sem bil, tako v dveh dneh sem bil skoraj čist dober, ne. In so me pač poslali domov. Tako je, pač jaz sem, takrat sem si govoril, pač briga me za nogomet, briga me za vse, samo da jaz držim nogo, da lahko normalno živim. Če malo posplošim, prvo sem se boril za življenje, potem sem se boril za nogo, potem sem se boril za kariero, zdaj pa se borim že za kaj več. Tako da, taki smo ljudje, pač nikoli nismo zadovoljni. Ne. Recimo, takrat bi bil zadovoljen, takrat bi toliko vesel bil, da sem tle, ko sem zdaj, da pač verjetno sploh ne morem opisati, ampak pol pa, ko priješ za te točke, pa spet hočeš več, pa več, pa več. Ne. Tako da, tle sem se tudi naučil, pač, da moraš ceniti stvari, pač, ki so dejansko res pomembne v življenju. No. Recimo na prvem mestu moja družina, ki so me res podpirali, tudi verjam, da so oni trpeli v tistih trenutkih. Tako da pač res sem jim hvaležen, da so mi dali to podporo. Glih to sem jaz vprašal moje tamalo. Sem vprašal, Sofi, daj povej, kak je bil ati, ko je bil v bolnici, ne? Pa tako, pokaže tako. Ker pač tudi nisem več zdržal, jaz sem pač bil na koncu, živci za vsem, res več nisem imel energije in potem sem si pač tako v glavi govoril, pač ne morem več zdržati. In potem pomislim, ne vem, zdržal sem en mesec ali pa ne vem, tri tedne, da je bilo to. Bom še zdržal ta en teden, pa potem tisti teden šel mimo, pa sem si zbe tisto rekel, tako da sem nekako zguro do konca, no. Ampak bo pa res psihično ful naporno. Se spomnim, ja, točno enega dne, en dan nisem imel volje, da dejansko vstanem iz postelje. Tudi pač sestre so videle, da sem čist na koncu, so me v bistvu prepričevali, ne grem malo ven na svež zrak, pa tako, pa se nisem dal, ker jaz sem imel v glavi, hočem iti ven zdrav, ne. Ko bom šel ven, bom bil zdrav in to je to. In nisem se dal niti prepričati, ampak dejansko zdaj, koliko študiram, pač ne moreš pričakovati, da boš rato zdrav, ker iznač, ne. Ti moraš nekaj narediti za to, recimo, ne vem, iti na svež zrak, ne vem, malo na sonce, med ljudi, ne sam, da dejansko ležiš primer na posli in upaš, da bo boljšo. Pa, prvi trenutek je bil tako, ko sem rekel, da mi je začelo biti boljše, ne mene, dva dni predno sem šel domov. So tudi prišli, moji so prišli iz Posavja, so prišli sem v bolnico k meni. In takrat se je čutilo, da sem boljšo. Težko opisati, ampak pač enostavno počutje je bilo veliko boljše. Lahko sem pojel kako stvar normalno. Šel sem se tudi pobrit, ker takrat sem bil čist zapuščen. In to so eni taki mali znaki, ko dejansko ko vidiš, da ratuješ boljše in potem je bilo lažje. Ne. Je pa še kar trajalo, da sem prišel tudi psihično k sebi, ker ko sem prišel domov, pač tudi, če sem bil zdrav, recimo po teh parametrih krvnih, ne, tudi v glavi ni bilo še čisto okej, okay, če tako rečem, pač, ker sem imel še par stvari za predelati. No. In moram reči, da mi je zdaj ful lažje govoriti o tem, ker stanje poteka tako, kot poteka. Ne. Zdaj, hvala Bogu, vse v redu in tudi lažje govorim o tem. Ne. Ampak takrat je pa bilo kar trajalo. No. Tako vsaka slaba stvar, ko je, te spomne na pač, kar se je dogajalo. In moraš to predelati, ne. Na
pa ja, sigurno drugače. Gledam, gledam bolj tako, da cenim manjše stvari, recimo. Da, če ne vem, ena stvar, ki me prej razjezila ali pa vrgla iz tira, da zdaj si rečem, da to dejansko sploh ni pomembno in pač, da to niti ne bo štelo v mojem življenju, niti nič. Tako da, sigurno gledam drugačno. Ampak ne moram reči, da prej nisem bil hvaležen za vse stvari, ki so se mi zgodile ali pa ki jih imam. Ampak zdaj to cenim dvakrat, trikrat bolj. No. To je glavna razlika. Pa ja, nogomet je bil vedno glavna stvar v mojem življenju, od malega. To je nekaj, kar dejansko si sploh ne morem predstavljati, da bi živel brez tega. Pač tako bom rekel, da delam, da grem dan po dan. In potem pač sprot bomo videli, kak bo, kdaj se bom vrnil, kdaj bom na 100%. Sigurno je spodbudno to, da pač dobro napredujem. Bomo pa sprot videli, no. Nočem prehitevati, ker če prehitevaš, pa pol se ti ponovi, moraš spet čez stojiti. Tako da, ja, ko je vprašanje glede evropskega, pač sigurno je to pač neka želja, nek cilj, neka motivacija, ampak če ne bo šlo, pač ne bo šlo, ne bom forsiral, ne. Ker ni to zdaj konc sveta, pač evropsko je, hvala Bogu, da je, ampak ne vem, čez 2 leta je svetovno, ni konc, ne, ni konc sveta. Jaz verjam, da s to generacijo pač se da še marsikaj narediti, tako da pač sprot bomo videli, no. Kak bo, recimo potem 7., 8. Mesec, odvisno kak bo. Zdaj bom počas začel žogo, zdaj bom 4 mesece pa pol. Tako da imam še kar nekaj časa, no, da se pripravim, da pač da zrehabilitiram koleno do konca. Ampak čas je tist glavni faktor, zato ker lahko ti napumpaš mišice pa to, ampak glavno ti je, da se ves noter zaraste oziroma vraste, ne vem točno, kako se reče. In da to drži, ne? Da ni, da se ne ponovi potem. Ja, kar podobno. Je malo večje kolevo, ampak pač to se reka, da je normalno od vseh teh posegov. Je pa reda tudi zdaj, ne vem, 4 mesece pa pol, da ni še to končna oblika. Tako da sigurno se bo še zmanjšalo, pač kakva oteklina, kje bo še šla v stran. In bo pol videl, ampak isto ne bo nikoli. S tem sem se tudi sprijaznil, ampak meni je glavna stvar pač, da funkcionira. Zdaj, ne rabim, da nekaj izgleda lepo. Se lahko da štuc, tako če jaz pa je. Thank you.